Celjski nogometaši so med tednom odigrali zadnjo domačo tekmo, potem ko so na celjskem stadionu z dežele gostili Maribor, ki je bil uspešnejši 4-0, no pred njimi pa je zdaj še zadnji 36. krog prve lige Telekom Slovenije in pa nedeljsko gostovanje v Krškem. Z nami je pred mikrofonom Rudi Požek Vancaš, vezist celjskega moštva, ki je ob koncu tega tedna prejel tudi poziv selektorja slovenske članske izbrane vrste, torej udeležil se bo reprezentančne akcije, reprezentančne tekme in vse skupaj bomo zdaj tudi pokomentirali. Rudi Požek Vancaš, pozdravljen. Zdrav. Ja, zelo sem vesel te novice, nekoliko me je tudi presekalo, nisem vedel, zvedel sem pol ure pred začetkom, preden je prišel spisek ven. Rad bi se zahvalil celemu klubu, vsem soigralcem, ker brez njih mi to ne bi uspelo. Zdaj upam, da bom tam dobil kakšno minuto, da se izkažem in to je to. In kako se spominjate vaših začetkov? Seveda ni prišlo vse skupaj čez noč, potrebno je dolgotrajno dobesedno garanje iz dneva v dan. Ja, ni prišlo čez noč, trajalo je kar nekaj časa, ta pot je bila zelo težka in dolga, bili so sponi paci, tako kot vsakemu športu in pri vsakemu športniku. Zdaj je nekoliko prišlo na to pozitivno stran, začelo se mi je vračati nazaj nekoliko te treningi, ki sem jih naredil toliko individualno. Začel sem tudi poslušati trenerja, nisem iskal napake v drugih stvareh, iskal sem jih pri sebi, tako da probal sem popraviti te pomankljivosti, ki sem imel in to mi je pomagalo do tega uspeha. Kako ocenjujete vašo letošnjo formo? Je to najboljša predstava vsaj zaenkrat v karieri? Ja, po moje je najboljša predstava. Lahko bi bilo boljše, žal mi je to, da nam ni uspelo do te Evrope, imeli smo kaj nekaj priložnosti, morali bi bolje odigrati te zadnje tekme, ekipa je še mlada, moramo igrati pod tem pritiskom in upam, da nam to naslednje leto tudi uspe. Kljub temu, da vam ni uspelo se uvrstiti v Evropo, pa lahko rečemo, na koncu se zdi, da bo to peto mesto dobro peto mesto, glede na to, koliko je ekipa mlada, koliko ima še rezerv. Ja, rezervi imamo še veliko, kar pravi tudi trener in vemo tudi mi sami. Bili smo blizu te Evrope, zato smo nekoliko tudi žalostni, ampak kot sem že rekel, v življenju so sponi in paci, tako da iz tega se moramo zdvigniti, pobrati te pozitivne stvari, popraviti, kaj smo delali narobe in mislim, da nas čaka še boljša sezona. Lahko dejali, da je bil ključen moment za padec, vsaj malce v igri, ta resnično neugoden ritem tekem 2 na teden? Ja, mogoče nas je to nekoliko presekalo, mislim, da smo imeli kar nekaj igralcev poškodovanih, skoraj, ne vem, pol ekipe, tako da je bilo težko menjavati čez ta težak ritem in na to ostale ekipe so imele mogoče kaj več teh rezerv in so nas tudi na to zmagovale, ampak mi ne smemo iskati razloga, če bi bili mi pravi na vsaki tekmi, kar smo tudi že dokazali, da se da, bi nam uspelo priti v to Evropo, tako da, ne vem, napaka je na koncu pri nas, upam, da jo bomo popravili in mislim, da s to mlado ekipo vidim kar dobre rezultate. Začetkom nove sezone je nekako zavihral tist pozitiven veter okrog celjskega prvoligaša, ki se vleče skozi celotno sezono in to je verjetno tudi dodaten plus na poti do dobrih rezultatov, vzdušje je tisto pravo. Ja, vzdušje je seveda še vedno pravo, slačilnica mora ostati skozi pozitivna, ker brez nje ne moremo doseči ničesar. Mislim pa, da ne vem, na začetku noben skoraj ni verjel v nas, edin mi sami. Na to smo pokazali skozi dobre predstave, da z nami ni heca, po domače povedano, ker so imele kar dobre ekipe, ki so zgoraj na lestvici imele probleme z nami, smo jim vzeli kar nekaj pik in mislim, da s to mlado ekipo smo pokazali kar veliko kakovosti. Sledi še gostovanje v Krškem, vedno neugodno. Ja, seveda, gostovanje v Krškem je zelo neugodno. Tam nas krasi nek negativen niz, upam, da to spremenimo na našo smer, ker si to zaslužimo in moramo odigrati to zadnjo tekmo zelo dobro, ne glede, če nismo prišli v Evropo, ker ta je pomembna tudi za priprave in za naslednjo sezono. Po sezoni pa verjetno največja želja, čim večja minutaža v Podgorici proti Črni Gori. Ja, seveda, upam, da mi selektor nameni, ne vem, mogoče že v prvi postavi, si upam, če ne, pa vsaj da dobim neko priložnost, da okusim ta mednarodni nivo in upam na same lepe trenutke tam in mislim, da ne bom razočaran. In to bi lahko dejali, da bo en vaš nov korak v karieri naprej.
Ja, seveda, je nov korak velik. Mislim, da ko sem bil majhen, mi je bila to neka želja, zdaj sem jo dosegel, tako da moram biti vesel tega in tudi tam se izkazati, tako da bom še kdaj poklican in to je to. Rudi Požek Vancaš, sprva srečno v Krškem, pa potem še v Podgorici. Najlepša hvala.